župana gospoda Ivana Morana. Spoštovane članice, pa mislim da tudi nekaj članov društva Pokus Toroze, spoštovana predsednica, dragi gostje. Seveda mi je veselje, da vas tudi kot župan občine Brežice lahko pozdravim na vašem praznovanju, kajti konc koncem vaših 15 let je močno tudi povezano z mojim delovanjem v občini Brežice, saj že praktično 13 let sodelujem z vami. In gospa Jesenko je bila tudi ena od mojih mentorc na začetku, tako za predvsem nastopanje in pa še za marsikaj drugega, za kar se tudi sam osebno zahvaljujem. Seveda, občina... Danes je zelo nekako moderno, pa tudi morda dobro, da občine ocenjuje po različnih merilih in pa tudi po različnih kazalnikih. In tako seveda tudi občina Brežice v Sloveniji je kar zelo dobro ocenjena, tako po nekako napredku, tako po urejenosti stvari, naj bo to na športu, pri mladih, pri šolstvu, pa tudi pri infrastrukturi. Nekako pa nam očitajo, da smo občina, ki ima izjemno visoki indeks staranja in da je to na nek način tudi, kot bi rekel, slabša plat razvoja občine Brežice. Sam osebno pa seveda mislim, da to niti ni neka kritika, ampak to, da se stara prebivalstvo občine Brežice, je seveda kot tudi en pokazatelj, da je kvaliteta življenja vse boljša, da imamo vse boljšo oskrbo in da ljudje tudi seveda dalj časa živijo. Seveda to, da se staramo, je eno od slabših stvari negativnih, da je rojstev vse manj, vendar dejansko to je enako skoraj sili Slovenije in občina Brežice v tem nekako ne nazaduje oziroma ni pod poprečjem. Je pa seveda eden tudi od teh, da se staramo tudi razlogov, da je mogoče manj preseljevanja, kot je v velikih mestih, kar pa mogoče danes je dobro ali pa slabo, vendar ne glede na to, jaz mislim, da to niti ni takšen očitek. Seveda pa sam osebno sem vesel, da takšne podatke dobimo, kajti dejansko na tak način tudi lahko občina Brežice prilagodi svojo nekako politiko razvoja in zato seveda na občini Brežice se zelo zavedamo, da je ključnega pomena za občino, ki ima starje prebivalstvo, da imamo dobro organizirano zdravstvo, pa naj bo to v zdravstveni domovi ali v bolnicah. Seveda je pa poleg tega potrebno še narediti marsikaj. Tako v občini Brežice seveda smo zelo veseli, da imamo v naši občini veliko društev, ki so delali na preventivnem izobraževanju in pa delujejo na različnih društvih. Med njimi ste tudi vi kot osteoporoza, imamo jih še veliko tudi drugih. To, da imamo toliko društev v občini Brežice, seveda je tudi zasluga, da imamo veliko ljudi zaposlenih v zdravstvu ali zdravstveni dom ali v bolnicah, od zdravnikov do medicinskih osebja in drugih, ki se vključujejo tudi v ta društva, ki prostovoljno seveda delajo na tem, da nekako lajšajo te mogoče težave, ki so in pa seveda, da za skupnimi močmi tudi kvalitetno pod njih živite. Seveda je pa pomembno tudi za vaše delovanje, tako kot je vaša predsednica povedala tudi finančna sredstva, zato smo v občini Brežice že pred letom uvedli tudi sredstva, predvsem za društva, ki delujete nekako na preventivi, zdravstveni in socialni dejavnosti in vsako leto občina tudi razpiše ta denar. Res je, da v občinah je bilo denarja vse manj, da se poprečnine zmanjšujejo, da so stroški večji in da imamo vse manj in manj denarja za programe, vendar v občini Brežice smo našli en recept, kjer smo se dogovorili praktično z lekarno, da dobiček, ki se ustvari se v polovico nekako tistega da po občini, občina pa ta denar nameni predvsem za delovanje vaših društev in na takšen način jaz mislim, da smo naredili dobro, kajti normalno lekarna deluje, normalujete pa tudi vi v društva in seveda jaz mislim, da je to nekako skupni cilj. Poleg tega seveda mislim, da prav, da obvestim vas tudi, da podpis pogod za letošnje leto, kajti proračun je bil 12. bo 4. aprila, kar pomeni seveda, da tudi v letošnjem letu vam bomo zagotovili sredstva za delovanje. Zraven tega pa v občini Brežice zadnje čase še iščemo dodatne možnosti, predvsem tudi evropske, tako smo v zadnjem času preko podžupanja, ki je zadolžena, Katja Čanžer, ki je zadolžena za evropske projekte, dobili kar dva evropska projekta,
ki ste vključeni, tudi starejši, tako Šport za zdravo starost in pa sedaj tudi projekt Občuti svobodo vode. V okviru tega projekta smo tudi, se že začela izvajati tudi vadba praktično v vodi za starejše. Seveda moram reči, da je bil izjemen, res v pari dnevih so bile vse kapacitete polne in seveda iščemo sedaj tudi nove možnosti, pa mogoče tudi še kakšen evropski razpis, da bi se ta vadba brezplačno omogočala še naprej, tako v Termoščateško je drugje. Seveda pa, poleg tega, da občina zagotavlja neke osnovne pogoje, da lahko delujete, pa mislim, da je še vedno najbolj in neprecenljivo delo vaših prostovoljcev, tako kot je bilo rečeno vaše predsednice in vseh ostalih, kajti dejansko brez prostovoljcev v današnjem nekako družbi, kjer seveda vemo, da vse manj denarja, tako za zdravstvo, tako v gospodarstvi ne gre in seveda zato, ker imamo veliko prostovoljcev v občini Brežice, nas tudi ta kriza, ki je bila v prejšnjih letih, ni tako prizadela kot tiste občine, ki so bile navajene samo na finančne sredstva in zato jaz mislim, da v takih obletnicah, kot je današnja, je tudi prav, da se zahvalim vsem prostovoljcem, ki delujete in seveda tudi vaši predsednici in vsem, ki delujete na tem področju in bodite ponosni, kajti to, kar delate, delate za sebe, delate za družbo in to je tudi neprecenljiva stvar. Samo osebno seveda vam vsem skupaj čestitam, želim vam še veliko uspehov, občina Brežice sigurno bo še v prihodnosti vam tudi stala ob strani, kajti dejansko z roko v roko lahko naredimo največ. Želim vam danes predvsem tudi lepo tu praznovanje, sam osebno imam še druge obveznosti, ne bom mogel biti z vami, predvsem pa veliko dobre volje, čim manj bi rekel nezgod ali kaj drugega in predvsem, da bi se čim večkrat in pa seveda v naslednjih letih ponovno srečali na takšne družine. Hvala lepa in lepo čest.